Ma ja, jaz, zboja je zelo težko, imeli smo v sredo težko tekmo proti Dobrovcam, mislim, da smo tam dali svoj maksimum, mogoče se to tudi malo poznalo, da drugi polcajt nismo imeli, bom rekel, tiste prave koncentracije, ampak imamo kaj, gremo glavo gor, naslednji teden nas nova tekma čaka po nove tri pike. Vključuje se Fideršek, lepo je spustil Sternat, podaja in na koncu zadetek za nič proti ena, strelec zadetka pa Primož Ademović, nogometaš številko 23. So prišli nogometaši v 11. minuti, se opravičujem, so prišli nogometaši Pohorja do prednosti. Kolar Robnik in Holcman. Kolar Robnik mirno izenačenje ena proti ena. Ob koncu 25. minute so nogometaši Roha prišli do izenačenja. Strelec zadetka pa z 11 metrov je Luka Kolar Robnik. Počasi gremo tekma po tekmo, pike moramo nabirati na vsaki tekmi, tako sem rekel, naslednji teden nas čaka nova težka tekma, cilji pa so definitivno sam vrh na lestvici, se pa upamo na najboljši. Smo na zadnjem trenutku, na koncu padlo zadetka Kolar Robnik v 37. minuti oziroma to je bil Žiga Goljac, se pravi čujem in domači so prišli do preobrata že v prvem delu in do prednosti 2-1. Na koncu zaključek Patrika Fiderška, ki je vstopil v igro pred kakšno minuto in takoj s prvim stikom žogo prinesel izenačenje v 50. minuti za Pohorce. Dvojno podajo, na koncu Ljube proti Goljatu, Goljat je odložil za Kolarja do žoge je prišel Smodič in 3-2 vodstvo domačih. Vito Smodič je izkoristil priložnost in v 53. minuti so nogometaši Roha znova prišli do prednosti. Zaspala je še enkrat več obramba gostov in Smodič je vse skupaj izkoristil, mirno zaključil, premagal vratarja Holcmana. Težka tekma, predvsem težko igrišče, trdo igrišče. Nismo mogli razviti neke igre. Sploh prvi polčas smo puščali preveč prostora in z naših napak smo tudi dobili gole, bom rekel. No. Je pa res, da smo še enkrat več pokazali karakter, zabili šans, ki smo si jih prigrali in hvala Bogu, točke grejo v rušek. Zida, težave za Vidica. Na koncu pa vendarle izenačenje. Nogometašev Pohorja svoj drugi gol na tekmi je dosegel Ademović v 67. minuti. Že šesti gol smo videli danes. Nogometaši Pohorja pa do novega izenačenja. Drugi gol na tekmi pa za Ademovića. Ne, gremo tekmo po tekmo. Vemo, da je liga močna, vsak lahko premaga vsakega, to smo že videli. Ampak mi treniramo pridno, dosti nas je, klapa smo. Tako da jaz mislim, da imamo eno izmed bolj kvalitetnih ekip v ligi in lahko po moje kar visoko posežemo. No. Ki je zelo hiter, Patrik Fideršek. Patrik Fideršek strelja in gol. 3-4 v 83. minuti so nogometaši Pohorja prišli do preobrata in do prednosti. 3-4 strelec zadetka pa rezervist Patrik Fideršek, ki je zelo hiter, pobegnil je.